socialnega tedna je krepitev civilne družbe. Brez prave civilne družbe ni prave demokracije. In pomembno je, da se ljudje, posamezniki, skupine, društva, iniciative pogovarjamo o različnih temah, ki so vezane na prihodnost Slovenije, pa tudi širše na prihodnost Evropske unije in sveta kot celote. V tednu med 19. in 24. septembrom se bo zvrstila uvodna okrogla miza v Ljubljani, to bo v ponedeljek 19. septembra, na temo Vsega imamo dovolj, zakaj se torej še vedno zadolžujemo. Gost je dr. Pleskovič, Bernard Nežmah in pa gospod Batagel, podjetnik gospod Batagel, bodo spregovorili vsak na svoj način o tej pereči temi, od katere je najbrž zelo odvisna prihodnost nas vseh. Potem sledijo v naslednjih treh dneh, torej od 20. do 22. septembra, različni dogodki po vsej Sloveniji. Približno 30 jih bo, v tem trenutku še namreč nimamo čisto vseh evidentiranih. Ob koncu tedna, torej 23. in 24. septembra, pa se bo v Repnjah pri Vodicah zbralo kar nekaj aktivnih posameznikov v civilni družbi, ki bomo med seboj na dvodnevnem seminarju razpravljali o možnostih sodelovanja v civilni družbi. Poleg tega pa se bo dogajalo tudi obrobno dogajanje, in sicer socialni teden bo potekal tudi na internetu, v blogosferi, potem poleg tega tudi preko izjav različnih videoposnetkov in pa seveda tudi v različnih medijih. Velikokrat slišimo samo očitke, da samo govorjenje ni dovolj. In pravzaprav vse strinjam s temi očitki, da samo govorjenje ni dovolj. Potrebna je tako akcija kot pogovor. Vendar, ko opazujem svet okrog sebe, včasih celo vidim, da je akcije zelo veliko, da se dela veliko projektov, da pa morda manjka res tista neka kritična, nepopulistična refleksija sveta, dogajanja okrog nas. In socialni teden si vsekakor ne želi biti populističen. Želi si prodirati v različne teme našega življenja na različne načine z zanimivimi gosti, ki imajo kaj povedati. Ni primarno, da so to neka imena, ki bi pritegnila pozornost, ampak predvsem, da imajo kaj povedati. Slodelovanje je naslov tretjega socialnega tedna. Po prvem in drugem socialnem tednu, ki ste imela drugačna naslova, smo v timu, ki pripravlja socialni teden. To je približno 20 ljudi, ki se po večini prostovoljno angažirajo za to. Skovali to besedo, ki ima več pomenov. Hkrati, po eni strani gre za sodelovanje za Slovenijo, torej za sodelovanje v skupno dobro, za delovanje v Sloveniji in za Slovenijo. S to besedo, ki moram reči, da smo na njo kot celoten tim kar ponosni, ker dejansko v bistvu zadane bistvo tistega, kar želimo povedati, s to besedo želimo dati neko tudi upanje. Namreč, da tukaj imamo še mnogo rezerv, mnogo dodatnih možnosti za razvoj in za lepše življenje za vsakogar od nas.